Pozdravljeni vsi skupaj in dobrodošli v oddaji Židovski svet, tedensko na E24 News English. Sem Emily Francis. Vsak teden se osredotočamo na zgodbe, vprašanja in osebnosti, ki so zanimive za Jude, tako tukaj v Izraelu, kot tudi po vsej diaspori v svetovni judovski skupnosti. In kot vedno začnemo z najpomembnejšimi zgodbami iz judovskega sveta ta teden. Poglejte si. Zvezna država New York je sprejela zakon, ki vzpostavlja 15-metrski varnostni pas okoli bogoslužnih prostorov, da bi preprečili ljudem blokiranje vhodov ali nadlegovanje vernikov. Ukrep je bil sprejet kot odziv na naraščajoče antisemitske in protiizraelske proteste pred sinagogami. Nekateri temu pravijo zaščita za varen dostop, medtem ko kritiki to vidijo kot način za omejevanje svobode govora. Britanski muzej je preložil predavanje v okviru meseca judovske kulture o starodavnem Izraelu in Judeji, potem ko je sporočil, da namerava veliko udeležencev dogodek motiti. Povedali so, da je bila ta odločitev sprejeta zaradi zaščite dogodka in ne zaradi njegovega spodkopavanja. In če ostanemo v Londonu, je v trgovini Kosher Kingdom, največji košer supermarket v državi, izbruhnil velik požar. Sprva so se pojavili strahovi pred požigom zaradi več incidentov v Golders Greenu, kjer se trgovina nahaja. Vendar pa je bilo ugotovljeno, da je šlo za električno napako in trgovina bo kmalu ponovno odprta. Kritiki močne podpore administracije Biden-Harris Izraelu po pokolu 7. oktobra in vojni s Hamasom menijo, da so imeli prav. Na novo objavljeno 190-stransko poročilo o analizi predsedniške volilne kampanje Kamale Harris za leto 2024 in njenem porazu kaže, da sta bila Gaza in Izrael popolnoma izpuščena. Kaj lahko iz tega sklepamo? Da bi nam vse to razložil, se nam iz Washingtona pridružuje višji ameriški dopisnik E24 News English, Mike Wagenheim. Pozdravljen, Mike. Kaj je, oziroma v tem primeru ni povedalo poročilo o analizi? No, kot vidiš, je DNC zaradi tega domnevnega poročila o analizi pod velikim pritiskom. Predsednik DNC, Ken Martin, je dejal, da ga sploh ni želel objaviti. To je storil le pod pritiskom, saj ni odobraval, kaj je bilo v poročilu ali kaj je bilo izpuščeno in da poročilo ni bilo dokončano. V celotnem poročilu so opazne oznake, ki pravijo, da tukaj manjkajo informacije, tam pa dejstva niso bila preverjena. In tako je bilo to v resnici le osnutek, zdi se, res prvi osnutek, ki nikoli ni bil namenjen objavi, vendar ga je vseeno objavil, ker je bil pod tolikšnim pritiskom, da to stori. Zdaj, 50 tisoč besed v tem poročilu. Niti enkrat ni omenjen Izrael. Niti enkrat ni omenjena Gaza ali obtožba o genocidu ali kaj podobnega. Zdaj propalestinske skupine pravijo, da so jim uradniki DNC med sestankom povedali, da so njihove lastne raziskave DNC pokazale, da pomanjkanje resnične, ko je Kamala Harris med svojo kampanjo javno kritizirala Izrael, je to po besedah teh propalestinskih skupin imelo v končnem glasovanju skupno negativen učinek. Zdaj, spet, to so uradniki DNC povedali propalestinskim skupinam, vendar DNC tega nikoli ni uradno izjavil in v poročilu o tem seveda ni nobene omembe. Tako nam še vedno ostaja vprašanje, kakšen je bil dejanski učinek tega skupno negativnega učinka. Mimogrede, kar ostaja neizrečeno vsem tem, Emilija je. Če bi Kamala Harris med svojo kampanjo zavzela ostrejše stališče do Izraela in pridobila nekaj več palestinskih ali propalestinskih glasov, bi posledično prišlo do negativnega učinka strani podpornikov Izraela. Bi ti morda spremenili svoje glasove, ne glasovali za njo, ali pa bi zaradi tega glasovali za predsednika Trumpa. Tudi to je v tem trenutku še ena neznanka, ampak bistvo je, da res nimamo jasnih odgovorov, koliko. Njeno kampanjo je morda ovirala njena domnevna podpora Izraelu, oziroma vsaj to, da naj bi med kampanjo ni dovolila, da bi se palestinski glasovi slišali. In veste kako? Ko se očitno približujemo vmesnim volitvam. Mislim, kako bodo demokrati, veste, spoprijeli z ugotovitvami tega poročila. In veste kaj? Kaj se lahko naučijo glede vmesnih volitev in tudi predsedniških volitev leta 2028? No, veste, je smešno. Obstaja stari pregovor, da lahko številke povedo karkoli želite. Vendar tukaj nimamo niti številk, da bi lahko oblikovali kakršnokoli pripoved, ker demokratični nacionalni odbor ni želel vključiti številk v dejansko poročilo. To bo stalna težava in mislim, da lahko polemiko okoli obdukcije pustimo ob strani.
Vidimo, da se to razvija v realnem času in pri dejanskih glasovanjih v Kapitolu. Vidimo, da vse več demokratov podpira embargo na orožje za Izrael in to ne le na napadalno, ampak tudi na obrambno orožje. Vidimo, da nekateri demokrati vse pogosteje pravijo, da Izraelu ne bi smeli zagotavljati podpore z obrambnim orožjem, da bi bilo treba finančno pomoč začasno ustaviti ali popolnoma ukiniti. In zdaj slišimo strani Izraela, da premijer Netanjahu in drugi pravijo, dejansko bi bilo treba pomoč postopoma ukiniti, ker postaja vse bolj politično breme in da bi moral Izrael biti bolj samozadosten pri proizvodnji orožja in drugih povezanih področjih, za katera so tradicionalno imeli ameriško finančno podporo. Torej, ne glede na poročilo, je to za Izrael trenutno problem zaradi demokratov in vse večjega pomankanja podpore, ki jo trenutno vidimo za Izrael. Ni dvoma, da bo to ena glavnih tem na prihajajočih umestnih volitvah. V redu, najlepša hvala, Mike. Ko se približujemo novembrskim umestnim volitvam v ZDA, nova anketa med judovskimi volivci kaže, da jih bo večina še vedno glasovala za demokrate in zavrnila predsednika Trumpa ter njegove politike. Čeprav 90% Judov pravi, da jih skrbi naraščajoči antisemitizem in 70% čuti čustveno navezanost na Izrael, jih 67% pravi, da nameravajo novembra glasovati za demokratske kandidate. Z nami iz Washingtona DC je zdaj Hailey Seufer, izvršna direktorica Judovskega demokratskega sveta. Pozdravljeni in hvala, da ste z nami. Hvala, da ste me povabili. Torej, veste, v tej anketi 2/3 Judov pravita, da nameravata glasovati za demokratske kandidate. To seveda kljub vsem tem polemikam in nasilju nad Judi ter antisemitizmu. Zakaj mislite, da nismo videli večjega premika v desno? Mislim, da je to povezano z vrednotami, ki usmerjajo glasovanje judovskih volivcev. Ta anketa poleg tega kaže, da namerava 7 od 10 judovskih volivcev na umestnih volitvah glasovati za demokrate. Prav tako kaže, da judovski volivci dajejo prednost različnim vprašanjem, začenši s prihodnostjo naše demokracije. In to je bila tudi na prejšnjih 2 volitvah, leta 2024 in 2022, glavna tema za judovske volivce. Nihče ni bolj ogrozil ameriške demokracije kot Donald Trump. In pri tem so mu pomagali republikanci v kongresu. Zato je logično, da judovski volivci, ki jim je ta tema pomembna, v veliki večini zavračajo njih. Druga najpomembnejša tema za judovske volivce je po tej anketi življenjski stroški. In neuspešne politike Donalda Trumpa so povečale stroške za vse nas. In tretja najpomembnejša tema je antisemitizem. Kot ste omenili, je 90% judovskih volivcev, kar je izjemno visoko, zaskrbljenih zaradi antisemitizma v Združenih državah. In na to vprašanje ne bi smeli gledati skozi prizmo desnice ali levice. Prevladujoča večina demokratov, vključno z našim vodstvom, stoji ob strani judovski skupnosti v prizadevanjih za boj proti antisemitizmu. Ampak mislim, da ta anketa v resnici kaže, da glasovanje judovskih volivcev še naprej temelji na vrednotah. In glede vseh naših temeljnih vrednot, Donald Trump in republikanci v kongresu preprosto niso usklajeni z večino ameriških Judov. In veste, kje stojijo glede, kolikor veste, vojne z Iranom in podobnih stvari? Mislim, ali še vedno vidimo, da obstaja večja povezanost judovskega ljudstva z Izraelom in judovsko domovino po 7. oktobru, medtem ko veliko Američanov predtem sploh ni bilo vključenih? Vidimo, da obstaja navezanost na Izrael. Pravzaprav se je vprašanje Izraela povzpelo po prioritetni lestvici vprašanj. To anketiranje poteka zaporedno že vrsto let in po 7. oktobru se je vprašanje Izraela dejansko povzpelo. To je 4. najpomembnejše vprašanje za judovske volivce. In 70% judovskih volivcev čuti čustveno navezanost na Izrael. A hkrati ima skoraj enako število volivcev, 67% neugodno mnenje o premijeju Netanjahuju. 55% nasprotuje izraelskemu ravnanju v vojni v Gazi in 62% nasprotuje vojni v Iranu.
Tako da mislim, da to resnično kaže, da ameriški Judi, vsaj večina ameriških Judov, hkrati ohranjajo dve stališči, podobno kot morda mnogi Izraelci. Zavezani smo varnosti Izraela in njegovi prihodnosti kot judovske in demokratične države. In vendar se ne strinjamo s politiko trenutne izraelske vlade, tako kot smo močni ameriški domoljubi in se ne strinjamo s politiko lastne vlade. Tako je to zapleten čas za ameriške Jude. In ta anketa dokazuje, da bodo na volitvah novembra v veliki večini zavrnili Donalda Trumpa in republikance. Kaj misliš? Mislim, saj veš, spet gre za anketo, ampak je kar precej zanesljiva. Torej, ko pridemo do novembra, mislim, ali meniš, da obstaja resnična spodbuda, da bi resnično prevesili tehtnico, kolikor veš, glede večine v kongresu? Absolutno. In mislim, da lahko judovski glasovi odigrajo ključno vlogo pri tem. To je tisto, kar imamo za bistveno sestavino zmagovalne demokratske koalicije. Samo judovski glasovi ne bodo odločili volitev, vendar lahko približno 7 od 10 judovskih volivcev, ki podpirajo demokratsko stranko, pomaga demokratom zmagati na vse tesnejših volitvah v tej državi. Imamo veliko ključnih okrožij, tudi v New Yorku in drugod, ki so na teh volitvah še neodločena. In če gredo k demokratom, bodo demokrati ponovno prevzeli večino. To so okrožja, kjer judovski glas ni zanemarljiv. Gre za približno 20%. Zato je to izjemno pomembno v ključnih okrožjih in državah, ki lahko določijo večino v kongresu, v senatu in predstavniškem domu. V redu, najlepša hvala, Hailey, za tvoj pogled. Hvala. Nemanja Starović, srbski minister za evropske integracije in predsednik delegacije pri Mednarodni zvezi za spomin na holokaust, je bil v Washingtonu, kjer se je srečal z ameriškimi uradniki in judovskimi voditelji. Osredotočili so se na odnose z Izraelom, novo sporazum o prosti trgovini in prizadevanja za boj proti antisemitizmu. Antisemitizem. Višji ameriški dopisnik I24 News English Mike Wagenheim se je z njim pogovarjal na srbski ambasadi in tukaj je več iz njunega pogovora. Veste, ironično je. S časom se zdi, da ima Izrael danes več zaveznikov v zalivu kot v Evropi, z nekaj izjemami, kot je vaša država. Kako lahko, po vašem mnenju, Evropa popravi svoje odnose z Izraelom in obratno? No, ni na meni, da bi dajal nasvete drugim državam. Lahko samo delim naše izkušnje pri krepitvi sodelovanja z državo Izrael. In naše izkušnje so samo pozitivne. Verjamemo, da bi morali svojo zunanjo politiko graditi na jasnih vrednotah in te vrednote so tiste, ki so nas povezale z državo Izrael. Seveda pa mora biti temu dodana tudi praktična razsežnost, kot sem že omenil, gospodarske vezi, investicijske vezi. Toliko izraelskih podjetij prihaja v Srbijo, vzpostavljajo svojo proizvodnjo, ne glede na to, ali govorimo o gradbenem sektorju, trgovinskem sektorju, seveda tudi obrambni industriji, kjer to sodelovanje prav tako narašča. In lahko le upam, da bodo tudi naši evropski sosedje prepoznali te priložnosti in povečali svoje sodelovanje z Izraelom. Prav tako vodite srbsko delegacijo pri IARA. Očitno je antisemitizem v Evropi velika skrb. Vaša država se je proti temu odločno borila. Kakšno je trenutno stanje za srbske Jude, za evropske Jude in kam menite, da vse to vodi? Lahko samo priznam, da je bilo veliko novih izzivov, še posebej v zadnjih nekaj letih, z novimi oblikami antisemitizma, ki se pojavljajo. V moji državi, v Republiki Srbiji, smo res ponosni na dejstvo, da nikoli nismo imeli teh tradicionalnih vrst in oblik antisemitizma, ne glede na to, ali govorimo o skrajno desnem antisemitizmu, krščanskem antisemitizmu, islamskem antisemitizmu ali arabskem antisemitizmu. S tem nismo imeli izkušenj. Vendar pa se je v zadnjih nekaj letih pojavilo nekaj novih vrst, ne vem, kako bi jih lahko opredelili, ampak prihajajo iz levičarskih, skrajno levičarskih, anarhističnih in ultraliberalnih krogov ameriških univerz, univerz v zahodni Evropi. In to je, da obstaja nekakšen učinek prelivanja. Tudi v Srbiji, kjer smo zelo ponosni, da antisemitizem nikoli ni zares pognal globokih korenin, ampak če obstaja samo en sam primer, da moramo obravnavati, moramo ga obsoditi in naša vlada je pri tem zelo stroga.
Ampak moramo sodelovati, da razvijemo orodja, kako se spopasti s to novo obliko antisemitizma. Ker veste, za mlade ljudi, študente na univerzah je to postalo nekako moderno, da so, veste, politično anticionistični. In to se zlahka sprevrže v zelo, zelo skrajno obliko antisemitizma. In to je nekaj, kar je popolnoma nesprejemljivo. In obsojamo vsak posamezen primer tega. Ja, rad bi vas vprašal o odnosu z AIPAC-om, ker imamo na voljo le še trenutek. Srbija je bila na tem področju dejavna. Vaši voditelji, vključno z zunanjim ministrom, so se udeležili konferenc AIPAC-a. Kaj pridobite s tem odnosom in zakaj menite, da je to ključno pri takšni triangulaciji odnosov med Srbijo, Izraelom in ZDA? No, zelo sem ponosen na dejstvo, da so nas vsi naši prijatelji iz AIPAC-a, pa tudi iz Ameriškega judovskega odbora, podprli pri določenih zakonodajah, smo jih sprejeli v preteklih letih. Tesno smo sodelovali in ponosen sem, da je Srbija postala prva država na svetu, ki je v celoti izvedla Terezinsko deklaracijo. To pomeni, da smo sprejeli ustrezno zakonodajo, da bi zagotovili popolno restitucijo premoženja zaseženega med holokaustom judovski skupnosti, tudi kadar ni bilo neposrednih pravnih dedičev, ker so žal cele družine umrle med holokaustom. Tako je moja država prva sprejela ta zakon in začela z izplačili iz proračuna judovski skupnosti v Srbiji. Od leta 2017 dalje z znatnimi zneski, ki izboljšujejo ohranjanje spomina in kulture ter vsega, kar je izjemno pomembno za srbske Jude. Če bi vam nekdo z imenom Jeffrey Epstein poslal elektronsko pošto, bi bili šokirani, kaj ne? Vendar pa je to razmeroma pogosto ameriško-judovsko ime, ki bi še do nedavnega ostalo neopaženo. A en moški je poskušal videti smešno plat tega, da si deli ime z zloglasnim trgovcem z ljudmi. Naš Joe Brown poroča. Moje ime je Jeffrey Epstein. V ZDA je približno 13.000 ljudi s priimkom Epstein. To je znano aškenaško-judovsko ime, ki verjetno izvira iz mesta v Nemčiji. Toda kljub legendarnim scenaristom, umetnikom in glasbenim menedžerjem s tem priimkom, bo večini ljudi omemba imena Epstein priklicala na misel le eno osebo. Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein. Samotni Jeffrey Epstein. In ker je v Ameriki približno milijon ljudi z imenom Jeffrey, bi bilo pričakovano, da bi se našlo nekaj nesrečnih ljudi, ki si delijo ime z osramočenim in pokojnim newyorškim finančnikom. Veš, mislim, za kriminalca Jeffreya sem vedel že pred leti, ker je imel težave. In ko ima nekdo, veš, tvoje ime, mislim, pisali so o njem, ni bil zelo znan, ampak sem vedel zanj. Manj kot 500 ljudi v Ameriki se imenuje Jeffrey Epstein. In imeti isto ime kot morda najbolj zloglasni kriminalec 21. stoletja seveda prinaša svoje zaplete. Veš, imam podjetje, moram stopiti v stik z ljudmi. Prepričan sem, da so ljudje videli moja e-poštna sporočila in si mislili, kaj? Kakšne neumnosti? Je ta tip kakšen šalivec? Veš, mislim, prepričan sem, da se je to zgodilo. Drugi fant iz New Yorka, rojen kot Jeff Epstein, vodi podjetje za izterjavo premoženja. Toda leta 2022 se je odločil vrniti k svoji stari strasti. Resnično se ni nič spremenilo, dokler nisem ugotovil, kako iz limon narediti limonado. Tako da sem postal komik in se osredotočil na to. Tako sem postal bolj spravljen s tem, veste, ker sem ugotovil, kako to sprejeti in se s tem poistovetiti. Njegova opazovalna komedija se osredotoča na življenje pripadnika generacije X, ki se je preselil v Oregon. In seveda je njegovo ime postalo del njegovega nastopa. Veš, ko sem bil majhen otrok, sem si obljubil, da bo nekega dne vsakdo poznal moje ime. Bodi previden, kaj si želiš. Tako kot imajo drugi ljudje spolne zaimke, ona njej ali on njega, je moj spolni zaimek postal ne on. Ampak vztraja, da nikoli ne želi jemati zlahka grozljivih zločinov svojega soimenjaka. Hodim na veliko komičnih predstav in odprtih mikrofonov, kjer slišim šale o, veste, Epsteinovih dosjejih ali o Epsteinu. In nekatere so res zelo slabega okusa. Mislim, to ni tisto, kar jaz počnem. Mislim, jaz se osredotočam na to, da sem večinoma komik brez vulgarnih šal. Samo poskušam se osredotočiti na nerodno in žalostno resničnost. Da si delim ime z enim najbolj znanih zločincev v sodobni zgodovini.
Medtem ko so šale o njegovem imenu prinesle zelo veliko sledilcev na družbenih omrežjih, je bilo to prav toliko prekletstvo kot blagoslov. Veliko organizatorjev komičnih nastopov me ne povabi, ker preprosto nočejo imena Jeffrey Epstein na svojem seznamu nastopajočih. Toda njegovo komedijo so sprejeli ljudje z enakim imenom. Po besedah zabavnega Jeffreya Epsteina mu je srednješolec poslal sporočilo, da ga je njegov humoren pogled na ime spodbudil, da je ponovno sprejel svoje rojstno ime, potem ko se ga je zaradi zbadanja vrstnikov odrekel. Moraš imeti debelo kožo, če se odločiš za kaj takega. Predvidevam, da si bolj javno govoriš o imenu in tej situaciji. Po svetu je še 106 drugih ljudi z imenom Jeffrey Epstein, torej nisem edini na tej poti. Vendar pa nas ne bo več. Ime Jeffrey Epstein so nehali dajati. To je bilo okoli leta 2016. Zdaj smo zaprta družba s članstvom. No, stoletja je bil ladino glavni jezik, ki so ga govorili Judi na Iberskem polotoku in se je uporabljal tudi po inkviziciji ter nadaljnjem izgonu sefardskih Judov po vsem svetu. Toda tako kot jidiš, tudi ta edinstveni judovsko-španski jezik počasi izginja. A ena izraelska glasbenica ga ponovno dela priljubljenega. Poslušajte. Z nami v studiu je zdaj pevka Ladina Renee Benjamin. Pozdravljeni in dobrodošli. Imate res mogočen glas za tako drobno postavo. Kako dosežete ta zvok in te visoke tone? Veliko vaje in veliko molitev, ampak hvala. Zelo. Res sem vesela, da sem tukaj. Hvala. Torej, kako, najprej Ladino, opravila sem veliko intervjujev in zgodb po tem obdobju v zgodovini. Ladino je res lep jezik in poznam uspavanke in še veliko več. Si v tem kot otrok slišala od svoje babice? Večino sem slišala v sinagogi. Bila sem res zelo verna in začela sem s tem pri Ješivi Levi. Začela sem preko glasbe, naučila sem se preko glasbe, preko sinagoge in to je tisto, kar me gane. To je tisto, kjer čutim, da je moja duša tam. Wow. In koliko si bila stara, ko si ugotovila, da imaš to povezavo? Si bila otrok? Mislim, da ja. Vsi, ki me poznajo že od malih nog, so mi vedno govorili, da imam starodavno dušo. Zelo imam rada zgodovino, zelo imam rada kulturo in jezike. Govorim 3. In mislim... No, na ključi ni, veš, in tukaj si. Torej, da začneš pripravljati svojo pevsko kariero, si morala najprej naučiti ladino ali se najprej učiš nekatere klasične pesmi, ki so preživele skozi generacije? Najprej sem imela privilegij, da sem se učila pri Jasmina Levi. Ni mi treba povedati, kdo je ona, ampak je resnično najbolj nadarjena ženska, kar jih poznam. Pri njej sem se učila tradicionalnih pesmi in skozi pesmi sem se naučila jezika. Poleg tega pa sem študirala tudi španščino, tako da je vse povezano skupaj. In zdaj letos resnično poskušam, resnično se trudim učiti z ljudmi, ki govorijo ladino in so veliko starejši od mene. Ampak oni mene učijo, jaz jim prinesem tisto pesmi, ki so mi všeč, tako da jim damo nekaj tazga. No, žalostno je videti, koliko je, kot sem že prej rekla, kot pri jidišu, je izginilo, ampak vidim tudi, naprimer iz Turčije, starejše ženske, katerih vnukinje začenjajo Instagram strani, da bi govorile ta jezik. Še razloži, kaj je tisto pri jeziku, kar je tebi in drugim tako lepo. Mislim, da je ladino res močan jezik. Jezik ladino govori o izgnanstvu Judov iz Španije. Ona ima veliko. Še zato bolečine in trpljenja. In občutek, da ne pripadaš kraju, kjer si in da si izdan, je nekaj, kar je še več, je tako globoko. In mislim, da se lahko celo ljudje moje starosti povežejo s tem, se povežejo s pesmimi in se povežejo z jezikom. Tako da, ja, mislim, da je tako.
Torej, glede na to, da si mlada in to počneš, razloži, zakaj je dobro, da imamo zdaj orodja, kot so družbena omrežja, s katerimi lahko dosežemo več ljudi, tudi zunaj svojega neposrednega okolja doma. To je tisto, kar resnično poskušam narediti, da ohranim, vem, da bo morda čez 20 let, ne vem, ladino kot jezik žal hitro izginil iz tega sveta. Ampak vem, da bodo pesem, kultura, zgodbe ostale. Vem, da bodo ostale. Ljudje še vedno plešejo, ljudje še vedno pojejo Adio Carida in Avrahama Vinu ter vse pesmi. Poznajo jih, poznali so jih in jih poznajo iz sinagoge. Ampak vem, da se bo jezik izgubil. Zato resnično poskušam povezati ljudi svoje starosti s pesmimi in kulturo. Ker vsi poznajo strto srce in vsi poznajo trpljenje in bolečino. Ampak tudi srečne stvari mislim, da se lahko vsak poveže z njimi. In je tako močno in tako strastno. In jaz sem tako strastna glede tega. Torej v svetu, ki govori o tem, ja. Mislim, da bodo ljudje, ko bodo slišali lepoto tega, samodejno začutili povezavo, brez da bi rekli, to je ladino in kaj je to? Gre za to. Samo dušo mora začutiti. Morda bo začutila mojo? Točno tako. Veš, mojo glasbo samo začutiti jo moraš. Ja. Sam pomisliti, k čemu jih to spodbuja, ja. Čudovito. Nadaljujte z dobrim delom in hvala, ker vztrajate in sledite svoji strasti. Ste resnična inspiracija za mnoge. Najlepša hvala. Hvala. In to je vse za tokratno oddajo Jewish World Weekly. Obiščete lahko spletno stran i24 News English, naš YouTube kanal in seveda tudi naše platforme družbenih omrežij, kjer si lahko ogledate to in prejšnje epizode. Najlepša hvala za ogled. Sem Emily Fences. In adijo iz Tel Aviva.